danes ustvarimo mir v sebi. In naredili smo najboljše, kar smo lahko, naredili smo najboljše, kar smo zmogli. In drugi tudi. Zato res pomirimo se s svojo preteklostjo, pomirimo se s tem, da smo pač naredili, kar smo naredili. In to nam bo dalo zagon, to nam bo dalo potisk naprej, da stopamo in danes izbiramo boljše. Pozdravljene, moje drage, pozdravljeni, moji dragi, kako kaj danes? Sledite svojemu srcu, sledite svojemu sijaju, ste v polnosti in prisnosti, rado, se zabavate, uživate življenje na polno. Res, si danes to, kdo si. To je tvoj čas izbire in pomirimo se s preteklostjo, pomirimo se z vso to preteklo izkušnjo oziroma vsem, kaj smo imeli v preteklosti s sabo in z drugimi. Danes ustvarimo mir v sebi in naredili smo najboljše, kar smo lahko, naredili smo najboljše, kar smo zmogli in drugi tudi. Zato res pomirimo se s svojo preteklostjo, pomirimo se s tem, da smo pač naredili, kar smo naredili. In to nam bo dalo zagon, to nam bo dalo potisk naprej, da stopamo in danes izbiramo boljše. To je naša moč, močni kreatorji smo. In kaj izbiraš danes, tega boš več ustvarjala, ustvarjal v svoji prihodnosti. Zato res izbiraj srcem, izbiraj srečo, izbiraj radost, izbiraj veselje. Kaj je tvoja prva pristna izbira? To danes izbiraj. In ti si pomembna, ti si pomemben, tvoja energija je pomembna. Zato, da skupaj so ustvarjamo mir, ljubezen, obilje, radost, veselje. Da so naši otroci zdravi in varni. In da res živijo brezskrbno otroštvo. Zato res bodi to, kdo si, da deli svoje darove s svetom in ostaja v srcu. Lep, čudovit, izjemen dan, sledi svojemu srcu in seveda sledi svojemu sijaju, kot bi rekel Joseph Campbell. Zabavaj se še malo bolj, čudovita si že zdaj, čudovit si že zdaj. In zares si svojo lepoto navzven, prisluhni svojemu srcu. Lep, čudovit dan, dio, čau.